Koliko je improvizacije na setu? Tako bom rekel, osnovna zgodba, osnova epizode je začrtana. To pomeni, to je to, kar mi dva z Markotom morava narediti in če to narediva, zadeve štimajo. Zdaj pa imava ta privilegij, da imava res dobre igralce, da so igralci res hudi improvizatori in bom rekel, da to osnovo, ki je vsakič zapoprajo. Improvizacije je zdaj ta trenutek morda celo na trenutke več, zato ker smo se nekako navadili. In potem te improvizacije včasih tudi končajo med temi smešnimi seki na družabnih omrežjih. In se potem mi vsi, ko jih gledamo, znova zabavamo. Morava pa z Igorjem slediti osnovni zgodbi, tam seveda ni neke improvizacije, ampak je pa vsaka scena nekaj majhnega, se doda, neka duhovitost se doda. In zdaj si celo malo več dovolimo in tudi upamo. Kolikokrat je nek skeč tako dobro uspel, da sta se kljub poznavanju scenarijev in predvedevanju reakcije vse komaj zadržali? Mislim, na snemanju je včasih tako, da jaz s težavo rečem na motroli stop, zato ker je tako smešno kaj. Pa se je zgodilo že tudi to, da smo kak posnetek delali in se je ena kamera rahlo tresla, ker se je snemalc smejal že. Kdaj pa veste, da je dialog dober? V štartu, recimo, ko smo začeli delati, je bilo na temu zelo veliko dela. Sploh recimo, ko gledaš kakšne starejše stvari ali pa ko vidiš, kako druge poteka ta zadeva, bom rekel, mogoče gre za nek notranji feeling, notranji občutek. Recimo, ne vem, tudi, ko smo delali s Tito na odpadu, tam je bilo toliko enega treninga v temu, se mi zdi, da je tam bilo zelo tako naravna igra vseh, ki so karkoli imeli pri projektu zraven in tukaj se mi zdi, da nadaljujemo neko to pot, da zgledajo čim bolj naravno dialogi, čim bolj naravno akcije, igra čim bolj naravna. Mislim, to, kdaj je dialog dober, je dejansko stvar občutka in ene intuicije in tu noc se potem skriva včasih ti presežki. Kaj to pomeni, da oba režirata? Pomeni, da sva dejansko enakovredna. Razdeliva si epizode, razdeliva si jih po dve, se pravi, rečemo prvo, drugo delam jaz, tretjo, četrto Igor, peto, šesto jaz in tako naprej. Zato, ker dva je neka taka enota, ki se zaradi neke logistike v nekem hipu snema in je dost možno skoncentrirano delati in sva enakovredna. Z Igorjem smo bila skupaj na akademiji, da sva v bistvu po tolkih letih uspela. Začela sva skupaj po akademiji delati in projekte, potem je bila nekaj časa pauza in zdaj sva se spet srečala in meni je super, da podoživljava te humorne zadeve zdaj lahko na tej seriji. Drugače pa absolutno sva enakovredna. A vama je katero snemanje Ja, šefa ostalo še posebej v spominu? Spomnim se, naprimer, ko smo končevali prvo sezono, pa smo imeli v Tivoliju snemanje, tisto je bilo lušno. Ko smo imeli celo pogostitev, pa je Juri igral šefa, se pravi Bohinca Ljubota, ki je mičkem preveč pogledal v kozarec in je šlo vse narobe. To mi ostane v spominu, naprimer pa ga Katarina takrat morala kot Pika Golob miriti in k sebi spravljati. Se pa spomnim največ prizorov za Klemnom Janežičem. Recimo, da je enkrat mogel skočiti v Ljubljanco, ki je imela 12 stopinj. V cuni je bilo recimo 14. Tako da ja, no. Jaz pravim, da je vsak snemalni dan v bistvu en tak kratek maraton, ki ga tečeš. Dejansko res noben ne počiva, so kar zahtevna snemanja in se potrudimo pač, kolikor se lahko na vsakem.